Dobrodošli pri naši oddaji Aktualni dogodki. V današnji pogovorni oddaji, ko se bližamo Jezusovemu rojstvu, rojstvu učlovečene besede, je resnično primerno, in to rečem s ponosom, da smem imeti za sogovornika študenta bogoslovca in študenta prvega letnika enovitega magistrskega študijskega programa teologije Petra Černeta, ki je v začetku decembra iz rok rektorja Univerze v Ljubljani, profesor dr. Gregorja Majdiča, prejel Prešernovo nagrado za magistrsko delo z naslovom Skloni v slovnici madžarskega jezika, s katerim je v študijskem letu 2021-2022 na Filozofski fakulteti zaključil študij splošnega jezikoslovja. Peter, dobrodošel. Hvala. Peter, povej nam, si pričakoval to nagrado, te je pri tem kaj presenetilo? Nagrada me je zelo, zelo presenetila. To je bilo zelo veliko in čudovito presenečenje, ker nikoli si nisem predstavljal, da bo prišlo do takšnega izida, ko sem nalogo prijavljal. Pravzaprav me vse skupaj, kar se je zgodilo zdaj v začetku decembra, ko je bila tudi podelitev, me to šele zdaj naknadno nekako doleteva, no. Enostavno je bil to zelo veliko presenečenje, celo neke vrste šok. Ko sem dobil tisto obvestilo po elektronski pošti, da sem nagrado prejel, sem moral tisti mail ene trikrat prebrati, da sem res lahko ozavestil, kaj se je zgodilo. Nikoli se nisem česa takega zares nadejal. Ker sem nalogo prijavljal pravzaprav samo zato, ker se je ponudila priložnost za to. K prijavi sem bil spodbujen s strani naše oddelčne knjižničarke, ki je rekla, da se ji zdi, da je pri nalogi marsikaterega študenta priložnost za nagrado žal zamujena, zato ker študenti sami nalog ne želijo prijavljati zaradi po njenem mnenju prehude samokritičnosti, tako da sem po njeni spodbudi nalogo prijavil in se prepustil temu, kaj se bo zgodilo, no. Zgodilo se je res veliko presenečenje. In kar je zanimivo, je tudi to, da je slavnostna govorka potem na podelitvi Prešernovih nagrad v svojem nagovoru prejemnikom povedala, da prave nagrade pravzaprav ni brez tega elementa presenečenja, no. In to sem si zelo zapomnil, prav zato, ker se mi je zdelo, da je to zame zelo veljalo. Kaj pa te je vodilo do tega, da si se odločil za študij splošnega jezikoslovja? Študij jezikoslovja se je pri meni dejansko porodil iz odkrivanja tega interesa za jezike. Namreč odločitev je padla v času, ko sem dejansko razločeval svoje življenjsko poslanstvo, ko sem se bolj podrobno začel pobliže poglabljati v idejo, da bi postal tudi duhovnik. Ampak se v tistem času za bogoslovje še nisem želel odločiti, ker so me zanimale še druge stvari in zdelo se mi je, da za tako odločitev, za tako pot še nisem dovolj pripravljen. In takrat sem res moral ugotavljati, kdo sem, kaj je moja identiteta in kaj k tej identiteti prispevajo moji interesi. Torej, kaj ti interesi pravzaprav so. In ugotavljal sem, da so me od nekdaj zelo privlačili jeziki. Bil sem tudi dijak klasične gimnazije, tam sem se srečeval z latinščino in latinščina je bila recimo moj daleč najljubši predmet v gimnaziji. Potem pa že v otroštvu sem potem tekom študija prepoznaval določene nastavke za to odločitev. Kot otrok sem zelo z veseljem sestavljal zapisovalne sisteme, pa si tudi izmišljeval jezike. Zelo so mi bili všeč jeziki, ki si jih je izmislil Tolkien v svojem fantazijskem svetu. Tako da nekaj tega interesa je že takrat bilo. Tukaj z odločitvijo za ta študij sem ga pa potem tudi udejanjil. Kaj si pa točno spoznal v svoje magistrske naloge? Šlo je za to, da bi dokončno izrisal v okviru sistem madžarskih sklonov, torej katerim sklonom je lahko neka sklonljiva beseda v madžarskem jeziku podvržena. Namreč, ko sem študiral to literaturo, ki se tiče sklonov oziroma nominalne morfologije v madžarščini, sem ugotavljal, da si marsikateri članek ali pa marsikatera monografija za svoje izhodišče vzema različne
različne predpostavke, koliko teh sklonov dejansko je. Nekatere teorije so predpostavljale 28 sklonov, kakšne 25, potem sem naletel na nekaj takih, ki so govorili o 16 sklonih. Nekaj je bilo pa celo takih, ki so kategorijo sklona v madžarščini v celoti zanikale. In to, da gre tukaj za tako raznolikost mnenj, me je zelo privlačilo in sem se odločil, da bom ta problem izrisa, dokončnega izrisa nabora sklonov izbral za svoje magistrsko delo. Delo je potekalo dejansko po, lahko bi rekel, po principu lupljanja. Primerjal sem med sabo te sklanjatvene vzorce s 25 skloni, z 28 skloni in tako naprej. In to potem podvrgel štirim filtrom oziroma štirim skupinam pravil, ki naj bi univerzalno veljale za kategorijo sklonov v vseh jezikih. In tisti skloni, ki niso izkazovali upoštevanja teh pravil oziroma teh značilnosti, so bili potem iz končnega izbora izločeni, drugi pa obdržani. In na ta način sem potem v končni fazi prišel do rezultata 18 sklonov. Peter, ti si študij jezikoslovja opravljal dvopredmetno z študijem teologije. Ti je to kaj pripomoglo k tvoji odločitvi za duhovništvo? Ja, prav gotovo. Dvopredmetni študij splošnega jezikoslovja v kombinaciji s teologijo je bil pravzaprav ključna faza v mojem odločanju oziroma v mojem razločevanju duhovniškega poklica. Za to kombinacijo študijev sem se odločil pravzaprav iz tega motiva. Namreč želel sem se nekako narahlo, nežno približati se življenju bogoslovcev in tudi teologiji kot vedi, teologiji kot študiju, da bi nekako z distance videl, v kaj bi se lahko spustil oziroma kaj bi lahko moje življenje kasneje bilo, če bi se za duhovništvo odločil. Takrat sem se začel tudi potem spoznavati s bogoslovci, odkrivati njihov način življenja in tudi preko njih tudi poslanstvo duhovnika. Tako da ta faza mi je zelo koristila, zato ker je šlo za eno tako spoznavanje s tem, kar se mi je v mislih že dolgo javljalo. Od kdaj pa že razmišljaš o duhovništvu? Jaz se spomnim, da nekako prve misli so se mogoče javljale konec osnovne šole, nekako v 9. razredu. Potem je nastopila gimnazija, takrat sem na to misel nekako pozabil oziroma jo potisnil na stran. Na koncu gimnazije, v času mature in potem odločene za študij, pa se je spet to razločevanje poklica pojavilo v precej intenzivni obliki. Takrat gre namreč za odločitev za študij in s tem tudi za življenjsko pot. Zato je bilo treba o tem začeti temeljito premišljevati. In potem je posledično nastopila tudi ta odločitev za dobrometni študij v kombinaciji s teologijo. Zelo ključna faza pa je bila tudi zaključna faza mojega študija na splošnem jezikoslovju, ko sem prebival v jezuitskem kolegiju. Tam sem lahko ob pogovorih z jezuiti zares dobil nek pogum, nek sunek, ki me je potem nagnil k temu, da sem se po zaključku študija odločil za vstop v pripravljalni letnik pred bogoslovjem. Zdaj pa še zadnje vprašanje. Kako ti kot jezikoslovec vidiš pomen svetega pisma Božje besede za človeka? Mislim, da je sveto pismo, zapisana Božja beseda, za vernika ključnega pomena. To je razodetje naše vere. To naj bi bil vernikov vir za življenje po veri, za izpolnjevanje Božje volje. Mislim, da je pomembno, da se kot verniki stalno srečujemo oziroma ne izgubljamo stika z zapisano besedo, s knjigo našega razodetja, ki nas uči in nas nagiba k temu, da bi to, kar prejemamo iz vsebine svetega pisma, potem prenašali tudi na naše odnose v naših vsakdanjih življenjih. Jaz mislim, da je zelo pomembno tudi odkrivati sveto pismo v izvirniku. Se pravi v grščini, ramejščini, hebrejščini, v jezikih, v katerih je bila Biblija izvorno zapisana, zato ker tisti pomeni razodevajo marsikaj, kar je mogoče prevod v slovenščino okrnil. Enostavno so s prevodom kakšni pomenski odtenki odpadli in zato se mi zdi pomembno, da sem tudi sam zelo odprt
za razlage strani strokovnjakov. Kaj dejansko, kaj je hotel navdihnjeni svetopisemski pisatelj sporočiti, ko je zapisal tisto besedo? Kakšno sporočilo iz tega izhaja? Tukaj me tudi zelo spodbuja drža odprtosti, se pravi, da ko naletim na nek del svetopisemskega besedila, ki je mogoče morda težji, da se ne oddam in da se zavedam, da je to Božja beseda, ki me poskuša nekaj naučiti, ki me skuša nagniti k temu, da bi napravil v svojem življenju neko pozitivno spremembo. Tukaj me zelo spodbuja tudi stavek, ki je zapisan v knjigi proroka Izaija v 55. poglavju. V 11. vrstici tam namreč piše, da se Gospodova beseda ne vrne k njemu brez uspeha. In to me zelo spodbuja, da sem tudi sam, da ostajam, da ohranjam nek pogum v raziskovanju Svetega pisma. Peter, najlepša hvala, da si bil danes z nami. Prepričan sem, da smo lepo spodbudila vse gledalce, da na prijeten pripravo za Božič. Najlepša hvala, da ste bili danes z nami. Nasvidenje.